tam je gospod reporter Milan, sem pa na naslednji resnici. Verjetno ste zasledili že v zadnjem času eno novost, ki jo zdaj pa tudi dokončno uveljavljajo, oziroma se ne veliko govori v Kidričevem, kjer uvajajo svojo valuto, tako imenovani Šterntal, ki naj bi poskrbel za dvig lokalnega gospodarstva in vsak posameznik, vsak občan bo lahko kupil za 250 evrov teh Šterntalov na leto. No, sicer pa zakaj bi govoril ta trenutek, sem namreč tu v Kidričevem in z mano je eden od idejnih vodij tega Šterntala, te nove valute, gospod Gajser. Dobar dan. Dobar dan, tudi radost je v naših srcih, da se tak izražim, ker mi že gremo gor. Gospodarstvo že raste, pa se komaj še niti prav začelo ni. A tak pravite to? Točno tak je, ker vi morate nekaj vedeti, mi smo tu enotni, mi smo tu ko eno, mi nismo poskregani, tako vi v Mariboru vsi. In ljudje komaj čakajo, da se to začne, ljudje bojo to že zdaj z odprtimi rokami sprejemajo. Čute, vi morate vedeti, zdaj je Šterntal 10 centov manj kot evro. Čez pol leta jaz upam trdi, da bo najmanj duplo vredni in to bo ljudje se grebli, to bo ljudje govorili, ne mi evre, dajte mi Šterntale, ker to bo vredno sprava. Mi ne da bomo Štajerske Domžale, mi ne bomo niti Maribor, mi bomo München. Ha, torej teoretično bi zdaj lahko mi dva šla tu na ta bencinski servis, pa bi bili veseli, da vi pridete Šterntali. Najbolj veseli. Te pa grema. Zdravo, Zdravko, servus. Kaj je, Gajser? Tankal sem dvojko, pa to vam, kaj sem tu kupil, to te vode, pa čips. 83, 20 imaš se skup. Evo ti tu imaš 100 Šterntalov, pa mi evre, daj nazaj. Gazi, jel, kaj si. Daj mi 83, 20 sem ti rekel, daj mi veuri, pa me ne žučenja, dela veš, da je gužva. Pa pravim, ti tu imaš 100 Šterntalov, pa mi... Kaki Šterntale, to si potisnite, no kam, kaj se vam je zmešal, vse to, evre mi daj. Kaj nas rečem šefu, tu imaš 25.000 evre prometa, pa 2.000 imaš Šterntalov. Kaj ti si zmeš, jaz ima dva frauca, doma čuješ, da nem zaklav nevga tu. Na, mi to tih bonus sem tiše, daj mi evre. Ker to je ba je za spodbujanje lokalnega gospodarstva, pravijo, ne? Ja sem stezna, gledaj, ja samo delam tu na pumpi. Ne vem, kaj ima oni lokalno, ne na mi papira, to tega tiši. Daj mi evre, 83.20. Zdravko, daj lepo te prosi, ne bodi tak osko gled, pa mi se dvigujemo, mi gremo gor, mi bomo München. München, boš ti, kaj te v Hofer pa Lidl hodiš, ko rabiš kaj za žret? Kaj pa te ne greš Štefo, pa bo prasa, ali pa k Zdravku to po jajce, ali pa Ivanu po mleko tja. To je spodbujanje lokalno, nami s totim papirom tu seri, hojiš pa v trgovine, pa pijete tam v kafiču pri oni oškasti. Te mati doma baba kavo skuha, ko je nekdo stisno, pa zmlejo tu v Kidričaje. Pražarna, neka majmoni. Daj mi evre, kaj tem zaklav. Glej, Zdravko, tu ima 104 talo, pa vredi, aj nami radi vraća. Kaj bo vredi? Ne rabiš mi vraća. Dobro, drage, dame i gospodine, sve što se bite, resnica ni blenica, vendar marsi komu smrdi. Papir, ti pa beg da mikrofon.